Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Začenjamo z novo oddajo na televiziji Vaš kanal. Oddajo o bontonu. Bontonu, ki pravzaprav je sestavni del našega življenja, tako na zasebnem kot poslovnem odru življenja. Zato v teh 5-minutnih izdajah oddaje predstavljam različne namige, ki vam bodo prišli prav tako v družini, v vrtcu, v službi in družbi. Skratka, prav povsod. Torej, beseda bonton. Katera misel se ob tej besedi najprej pojavi v vaši glavi? Katero asociacijo dobite ob tem? No, jaz pomislim na prijaznost, vljudnost, omiko, spoštovanje. Vse to, ta omika, je seveda tudi odlika. Vse to so pravzaprav, če dobro pomislimo, vrednote, ki bi jih morali živeti in vnašati prav vsak svoj dan, res ves čas. In z njimi zagotovo plemenititi svoje življenje, pa tudi življenje drugih, torej ljudi, ki nas obdajajo tako zasebno kot poslovno. Torej, pravzaprav bi to morali vgraditi vsak dan posameznika, tako tistih ljudi, ki so del našega zasebnega in poslovnega sveta, pa tudi tistih, ki jih morda srečujemo le mimobežno na ulici, na cesti, v trgovini. Bonton je namreč vpet v prav vse pore našega zasebnega in poslovnega življenja. Torej, še enkrat poudarjam, ne le poslovnega, tudi v šoli, tudi v vrtcu, tudi na pločniku, na igrišču. Zato bo tudi ta kratka 5-minutna oddaja na vašem kanalu ponujala namige za bonton, pa tudi seveda kulturo dialoga, ki je sestavni del bontona, obnašanja, omike. In gre pravzaprav ta kultura dialoga z roko v roki z njim, torej z bontonom, tako doma kot tudi drugje. Predlagam, da spremljate oddajo, na sporedu bo vsak teden, torej 5-minutna oddaja, en tak bombonček za bontonček. In vzemite zase tisto, kar se vam zdi uporabno. Vzemite in okusite tisti bonton, ki se vam zdi, da bi vam prišel prav v vašem življenju. Marsikaj od tega, kar boste slišali, verjetno že veste, pa je lahko samo potrditev, da delate prav, da se obnašate prav. Kajti kaj je zanimivo? Bonton je nekaj živega, torej se spreminja in nekaj, kar je veljalo morda pred 10-20 leti, danes ne velja več, zato je treba tudi na tem področju slediti spremembam, jih spremljati in jih seveda tudi upoštevati. Torej prav je, da nova pravila spoznamo in jih tudi vnesemo, vgradimo v svoje obnašanje, v svoje življenje, torej da jih upoštevamo. No in v vsaki oddaji bo ena osrednja tema, izpostavljena beseda ali besedna zveza, torej morda celo dve, odvisno od obsega. In tokrat za prvič je ta ključna beseda oziroma pojem pozdravljanje. Pozdravljanje je pravzaprav sestavni del našega vsakodnevnega komunikacijskega procesa. Pozdravljamo se v službi, pozdravljamo se doma, že zjutraj, ko vstanemo, rečemo ljudem, ki nas obdajajo, torej znotraj družine, dobro jutro ali dober dan, kakorkoli že, odvisno kdaj koga srečamo. Prav tako, ko zapremo vrata doma, hiše, to storimo v bloku na hodniku, na pločniku. In čeprav se zdi to samo po sebi umevno, torej pozdravljanje, ni tako. Verjetno tudi vi v svojem okolju srečujete ljudi, ki gredo mimo, kot da vas ni, kot da ste zrak, morda ga celo poznate, pa si mislite, pa si rečete, zakaj me pa ni pozdravil? Ja, pozdravljanje je osnovni, sestavni del, bom rekla, eno od osnovnih črk abecede bontona in kulture dialoga. In kako se pozdravljamo? Seveda dovolj glasno, s tem prijaznim nasmehom, ki ni sicer krohotanje, je pa nasmešek, razen v izjemnih primerih, ko gre za morda kakšne žalostne situacije, okolje. Drugače pa naj bo ta dober dan, ki ga izrečemo recimo sredi dneva, resnično se v njem čuti, da želimo dobro, da to ni samo neka fraza, ki jo izgovorimo mimo grede. Ob tem, ko nekoga pozdravimo, ga pogledamo v oči, naredimo torej očesni stik, s tem mu res posvetimo pozornost. Ob tem je še eno izjemno pomembno pravilo,
In sicer, da se zavedamo, da pozdravljanje ni enostransko, je pravzaprav recipročno dejanje, kar pomeni, da ko nas nekdo pozdravi, mu tudi odzdravimo. Na nek način bom rekla, da v tem smislu pozdravljanje ne pozna hierarhije, kar pomeni torej, da ne pomeni samo, da mora mlajši pozdraviti starejšega, podrejeni nadrejenega, ne pa tudi obratno, se pravi, vedno je obojestransko, kot sem rekla. Seveda pa obstaja po bontonu prednostni red, predvsem v poslovnem okolju, ki pravi takole: prvi pozdravi mlajši starejšega, prvi pozdravi moški žensko in prvi pozdravi podrejeni nadrejenega, torej recimo v nekem podjetju. Vendar, ko smo v nekem hitrem tempu, ko se res dnevno srečujemo z mnogimi ljudmi, verjetno, ko je naša glava polna nekih misli, ne razmišljamo o tem, a je starejši ali je mlajši, jaz sem ženska, ona je ženska, kaj je ona po položaju, kdo koga prvi, katero prva pozdravi. Enostavno pozdravimo. Tisti, ki prvi zagleda sočloveka, torej naredita nasmešek, očesni stik in ga pozdravi. Je pa izjemno pomembno, kot sem rekla, da je to obojestransko dejanje, kar pomeni, čeprav velja prednostni red, primer sem prej dala podrejeni nadrejenega, to pomeni, da tudi nadrejeni odzdravi podrejenemu. Kajti, poglejte, 3-krat pozdravimo v istem dnevu morda nadrejeno osebo, ki je poleg tega, da je nadrejeni še veliko starejši oziroma starejša. Torej, po tem pravilu bontona sem jaz ta, ki prva pozdravim, pa mi ta oseba, ta nadrejena oseba ne odzdravi. Prvič, recimo, razmišljam pozitivno, pa si rečem, ni me opazila. Drugič, v istem dnevu pozdravim še enkrat, mi spet ne odzdravi, si mislim, preveč je zamišljena ali je slabe volje, skratka jo opravičujem v svojih mislih. In jo pozdravim tretjič, torej znova, prva jaz. Ampak veste, ko se to zgodi tretjič, četrtič, imam po eni strani vso pravico, da te osebe ne pozdravim več, ker sva si na ravni osebe enakovredni in je to spoštovanje obojestransko izjemno pomembno. In ne počutim se dobro, ko mi 2-krat, 3-krat ni odzdravila. Ampak po drugi strani bom pa rekla, glejte, to ni moj problem. Jaz se ostajam na tem višjem nivoju. Osebo pozdravim, če ona ne odzdravi, to je njen problem. Včasih na ta način nastavite osebi ogledalo, ki se v njem prepozna, ji postane morda nerodno, velikokrat tudi ne, ampak tukaj verjetno kakšne velike pomoči z naše strani ni. Tako da zelo lepo je, da torej pozdravljamo in da tukaj res ne iščemo vedno teh hierarhičnih oziroma teh ključev, kdo koga prvi. Naj vam povem primer z ulice, osebni primer, kaj se je zgodilo. Grem po pločniku, na katerem ravno gospod pometa. In prihajam torej proti njemu, on pometa, me ne vidi, ampak v tistem, ko pridem v njegovo bližino, dvigne glavo, narediva očesni stik in jaz ga pozdravim. Kaj mislite, kako je odreagiral? Pogleda začudeno in verjetno v njegovem notranjem monologu se postavi vprašanje, a se poznava? Zakaj me pa pozdravila? Gospod je seveda odzdravil nazaj, morda sem mu polepšala dan. Hočem reči, da sejmo to prijaznost, vljudnost, kar sem uvodoma rekla, so ene od osnovnih besed, ki sestavljajo bonton. In ne vedno razmišljati, a bom imela od tega kakšno korist od te osebe, ali ga res poznam, da ga moram pozdraviti, saj da me ne boste razumeli narobe. To ne pomeni, da zdaj, ko hodim po ulici, po tržnici, kar levo in desno kimam in govorim dober dan, dober dan, dober dan. To zagotovo še ne. Ampak, ko je neka posebna situacija, se to prepoznate, začutite, midva sva bila sama tam na pločniku in ker pravim, je bil ta očesni stik, pogled, zaznala sva obstoj drug drugega, zakaj pa ne? A ni to nekaj lepega, kar lahko pravim polepša dan, tako njemu kot tudi meni. No, potem je seveda še nekaj takih pravil, recimo v dvigalu, verjetno tudi vi kdaj to občutite, opazite, ste že v dvigalu, dvigalo se v nekem nadstropju ustavi, pridejo noter še drugi ljudje, so popolnoma tiho, tudi če vi pozdravite, ne odzdravijo, saj spet vem, ljudje so zamišljeni, so v svojem svetu, svojih skrbi, nalog, ki jih morajo praviti, ampak vendarle pravilo pravi, da ko nekdo vstopi v dvigalo, dvigalo je zelo majhen zaprt prostor, kjer pravzaprav že stopam v bližino, intimno bližino nekoga drugega in prav je, da takrat pozdravim in ta oseba, ki je že not, torej tudi odzdravi. Če ta oseba, ki vstopa, ne pozdravi, jo so kljub temu vedno pozdravim, res je, da vedno ni odziva, ampak to je tudi
tudi eno od osnovnih pravil, ki velja v okviru pozdravljanja. Prav tako je na hodniku, tudi če živim v stolpnici, ker je veliko stanovanj in stanovalcev in niti nisem prepričana, a je ta moj sosed ali ne, ker se danes žal velikokrat dogaja. In če je nek ozki hodnik, stopnice, na katerem se srečava, zagotovo je tudi prav, da se pozdraviva, da ne greva drug mimo drugega, kot da se ne poznava. Ja, tole je bilo kratko, jedrnato razmišljanje o pozdravljanju. Morda ste dobili kakšen namig tudi vi, boste zdaj bolj pozorni na to in boste tudi vedeli, da so drugi pozorni pri vas na to, ali pozdravite ali ne in ali pozdravite tako, da gledate nekam drugam, ali resnično takrat tistih nekaj sekund pozornosti posvetite temu sočloveku in ga res torej pogledate tudi v oči. In še en namig. Torej ne samo, da ne pozna hierarhije, bonton in pozdravljanje v smislu, na katerem položaju je nekdo, je moški ali je ženska, sva sodelavca ali nisva, tudi starostno, torej generacijsko ne pozna razlik, kar pomeni, učimo svoje otroke in tudi druge, da bodo pozdravljali, kajti to, kar gre iz družine, iz ožjega okolja navzven, so tisti temelji, na katerih seveda gradimo vrednote in kulturo dialoga. In tudi včasih zato, da komu to poveste, mu povejte na tak način, da otroka pozdravite, se morda tudi vam kdaj zgodi, da vi pozdravite otroka, ki živi v istem okolju kot vi, on vam pa ne odzdravi. Torej, učite jih, pozdravljajte, širite to, predvsem pa bodimo odrasli zgled otrokom in tudi vsem ostalim. Več nas bo takšnih, ki bomo razmišljali tako, ki bomo delali tako, bolj bomo to tudi širili. Toliko v prvem namigu, toliko v tem prvem zavitku bontona za bonbon in se vidimo natančno čez en teden, seveda na istem kanalu ob isti uri. Do takrat na snidenje.